Danes je torej, kot veste, beseda tekla v sreči. Veliko je pregovorov, besed, napisanih in izrečenih na to temo. In recimo, Mark Twain je eden tistih, ki je naprimer napisal, kdo je srečen, bo srečil tudi druge. Dr. William Glaser, avtor realitetne terapije in teorije izbire, pa pravi, kadarkoli imamo opravka z drugim človekom in sva si blizu, lahko izberemo tako vedenje, da si bova še naprej blizu. Če pa si nisva blizu, lahko izberemo vedenje, ki naj jo bo zbližalo. Za izbiro se torej odločimo, ne glede na početje kogarkoli drugega. V vsakem primeru ljudje želimo poskrbeti za svoje duševno zdravje in vedno znova si postavljamo vprašanje, kako naj si izvolim pravico, da živim kot hočem, a se še vedno dobro razumem z ljudmi, ki jih potrebujem. Danes se bomo pogovarjali o sreči in pomenu odnosov za naše duševno zdravje. Kot veste, današnji dogodek sodi v sklop preventivnih aktivnosti za preprečevanje nasilja, ki bodo potekale v tednu boja proti nasilju. Z nami pa so danes trije strokovnjaki različnih pristopov. Z nami je gospa Vasilka Lojk, psihoterapevtka realitetne terapije z evropsko in slovensko diplomo iz psihoterapije ter senior inštruktorica Evropskega inštituta za realitetno terapijo v Kranju. Pozdravljeni. Robert Miklavčič, diplomirani organizator socialne mreže, zaposlen na Društvu za nenasilno komunikacijo v Ljubljani. Je vodja programa Trening socialnih veščin za osebe, ki povzročajo nasilje. Dobar dan. In gospod Heliodor Cvetko, univerzitetni diplomirani psiholog, integrativni psihoterapevt in supervizor. Že skoraj 35 let deluje kot psiholog, največ na področju vzgoje in izobraževanja, zadnjih 15 let pa tudi na področju duševnega zdravja otrok in mladine. Dobar dan. Vsi skupaj seveda dobrodošli na Koroškem, kjer imamo tudi nekaj sonca. Zjutrsne rinke, zdaj pa sonca. Je dober znak. Naj v začetku, spoštovani gosti in gosti, predstavim strokovnjaka za to lepo mizo. Gospa Lojk, vas kličejo tudi Boba. Ja, tako. Ja, lahko. Pa. Ja, seveda. So mi rekli. Tako da. Se tudi sama kličem. V redu. Gospa Boba Lojk je psihoterapevtka realitetne terapije z evropsko, kot smo slišali, in slovensko diplomo iz psihoterapije ter senior inštruktorica Evropskega inštituta za realitetno terapijo. Z realitetno terapijo se ukvarja od leta 1989. Izpopolnjevala se je skozi vrsto izobraževanj doma in v tujini, je avtorica več strokovnih člankov, v okviru psihoterapevtskega izobraževanja iz realitetne terapije deluje kot učitelj, učitelj, trener in supervizor, ter poučuje v Sloveniji, na Hrvaškem in v Bosni in Hercegovini. Največ terapevtskih izkušenj ima z zakonskimi, družinskimi in vzgojnimi težavami. Psihoterapevtsko prakso izvaja v svetovalnici Evropskega inštituta v Kranju. Poleg terapevtskega dela izvaja predavanja in aplikativne programe. Aktivna je v Slovenski krovni zvezi za psihoterapijo Slovenije in Hrvaške in je generalna sekretarka Evropske zveze za realitetno terapijo. Ne delujete sami, ampak z možem, Leonom Lojkom, sta bila soustanovitelja Slovenske krovne zveze za psihoterapijo, kar je omogočilo pluralnost psihoterapije v Sloveniji, hkrati pa vključitev realitetne terapije med priznane psihoterapevtske šole v Evropi. V Kranju sta ustanovila Evropski inštitut za realitetno terapijo, katerega članica so tudi Finska, Malta, Hrvaška, Bosna in Hercegovina in druge evropske države. S pobudo in ustanovitvijo Evropske zveze za realitetno terapijo sta odprla možnost za boljše sodelovanje med strokovnjaki iz različnih držav ter širjenje idej teorije izbire v Evropi. Ja, če jaz lahko samo to dodam, no, da je moj mož Leon Lojk, ki je zaslužen za to, da je realitetna terapija prispela v Evropo in se tukaj recimo akreditirala, je pokojni že eno leto,
Tako da zdaj tole njegovo pot in življenjsko delo nadaljujem v njegovem imenu in v svojem imenu naprej. No, samo toliko, da veste. Gospod Robert Miklavčič, diplomirani organizator socialne mreže, od leta 2004 aktivno deluje na področju preprečevanja nasilja nad ženskami in dela s povzročitelji nasilja. Od leta 2004 zaposlen na Društvu za nenasilno komunikacijo kot vodja programa Trening socialnih veščin za osebe, ki povzročajo nasilje. Je soavtor strokovnih smernic Delo s povzročitelji nasilja in soavtor priročnika za strokovne delavce in delavke v zavodih za prestajanje kazni zapora. Aktiven je tudi na področju dela strokovno in laično javnostjo izobraževanja z področja nasilja. Gospod Heliodor Cvetko je univerzitetni diplomirani psiholog, integrativni psihoterapevt in supervizor. Že skoraj 35 let deluje kot psiholog, največ na področju vzgoje in izobraževanja, zadnjih 15 let pa tudi duševnega zdravja otrok in mladine. Na področju vzgoje se pojavlja kot psiholog svetovalec, pa tudi predavatelj za učitelje in starše po osnovnih šolah in vrtcih severovzhodne Slovenije. Je tudi avtor nekaj strokovnih, še več pa poljudnih člankov na to temo. Pred kratkim mu je Svetovalni center za otroke, mladostnike in starše Maribor, kjer je zaposlen, izdal knjižico z naslovom Temelji učinkovite vzgoje. Je psihoterapevt s slovenskim in mednarodnim certifikatom, učitelj integrativne terapije, soustanovitelj Slovenske krovne zveze za psihoterapijo in predavatelj posameznih specialnih tem na privatni univerzi Sigmunda Freuda v Ljubljani in na Filozofski fakulteti v Mariboru. Ob delu z mladimi se pogosto sooča z najtežjimi vprašanji, vprašanji okrog izključenosti, izbire poklica, identitete, šibkega jaza, poslanstva, pa tudi smisla življenja. S pomaganjem iskanja odgovorov in rešitev tako pomaga mnogim do želenega zadovoljstva, preprosto do sreče. Velikokrat se v predstavitvi gostov pojavi beseda nasilje in seveda preprečevanje le tega prej ali kasneje, pa vendar bo danes rdeča nit pogovora sreča. Gospa Boba Lojk, z realitetno terapijo se res že zelo dolgo ukvarjate, 26 let, sem prav zračunala. Ne računam več. Nam lahko v uvodu poveste, kaj sporoča ta teorija, kaj govori? Teorija izbire. Tako. No, teorija izbire je tako zelo težko, zelo kratko razložiti, ampak bom poskušala. Je sicer en znanstveno utemeljena razlaga človeškega vedenja, ki je pač nekako osnova svetovalne psihoterapevtske metode, ki jo imenujemo realitetna terapija. Zdaj, če hočem to prevesti v nek razumljiv jezik, ne da bi uporabljala kunštnih besed pa strokovnih, ne vem kakšnih izrazov, znanstvenih, ne vem kaj, bi tako rekla, v bistvu to je eno razumevanje človeškega vedenja, ki pač bazira na zmotnem prepričanju, ko je nažalost najbolj razširjeno na tem svetu, in sicer, da smo mi na nek način odgovor na dogajanje okrog nas. Da smo mi pač odgovor, da je naše vedenje odgovor na okoliščine, da je naše vedenje odgovor na vedenje drugih ljudi, v bistvu, in da s tem nekako imamo neko vtis, da ne upravljamo za svojim življenjem. Ne. Sicer ljudje, ki jih srečujemo v svoji praksi, v bistvu pridejo s to idejo, ne, da je nekdo drug ali nekaj drugega povzročilo to, da se počutijo tako, kot se počutijo in ravnajo tako, kot ravnajo. Ne. Teorija izbire pač razlaga popolnoma obratno. In reče, moje vedenje ni odgovor, to se pravi, ne nobena reakcija na nekaj, kar se dogaja, ker je najbolj razširjeno tudi v pogovorih, v bistvu med ljudmi, ampak je moje vedenje nek poskus, da v določenih okoliščinah, takšne, kakršne so, naredim nekaj zase. In čeprav, v bistvu bom rekla, velikokrat to, kar poskušamo ljudje narediti zase, prav
delamo hkrati tudi proti sebi, nehote, nenamensko, ne, ampak mi verjamemo, da je namen našega vedenja pravzaprav doseči neko notranje ravnovesje in usklajenost z okoliščinami. Ne. In to nam na nek način je zelo optimistična razlaga, čeprav se mogoče tako sliši, wow, kako pač doseči nekaj takega, ampak je optimistična zaradi tega, ker nekako nam da občutek, da mi upravljamo z svojimi življenji. Jaz rada rečem, da sem jaz glavni lik v filmu mojega življenja, ne nihče drug in ne nič drugega. Tako da bi tako rekla, ko govorimo že o pravici do sreče, no, jaz sem, tako sem poslušala v bistvu ta eno čudovite sej, ki ga je ta mlada dama napisala, res čudovitne, je eno tako asociacijo sem imela, ne, da je pravica vedno nekaj, kar mi iščemo zunaj nas. Ne. Pri drugih ljudeh, v bistvu v družbi, v okoliščinah, tam se nahajajo pravice. In v bistvu, če so naše pravice zunaj, je zelo težko jih realizirati. Ne. Mi pa verjamemo, da v bistvu je sreča naša izbira. Ne. In da mi smo lahko srečni, seveda, da ne glede na to, kakršne so okoliščine, ker to, kar se ne moremo izogniti, je v bistvu, mi se ne moremo izogniti v bistvu nekim dogodkom, ker ne upravljamo z tem, kar se okrog nas dogaja, ne upravljamo z vedenji drugih ljudi, to je dejstvo, ne. Vendar v teh in takih okoliščinah v bistvu lahko naredimo nekaj, da bi pač se počutili mi boljše, raje, kot da bi se počutili slabo in da bi na nek način prepustili svoje življenje nekemu toku. Ne, ne prevzeli vajeti v svoje roke. No. To se pravi, ne da imamo pravico do sreče, sreča je v nas, ne, in jo treba realizirati. Ne. To smo pa vsi sposobni, zato smo rojeni, ne, da imamo sposobnosti, da to realiziramo. V tem je naša, recimo, teorija zelo optimistična. Tako, hvala. Gospod Robert Miklavčič, vi se poklicno ukvarjate prav z nasiljem. Ljudi izobražujete v tem in se ukvarjate s socialnimi veščinami za osebe, ki povzročajo nasilje. Ja, pravzaprav to, kar je gospa Boba povedala, naše načelo je, da je vsak odgovoren za svoje vedenje. Pri osebah, ki pa povzročajo nasilje, pa ko pričnemo te svetovalne pogovore in delo z njimi, je pa pravzaprav ves čas nas prepričujejo, da je neka okoliščina zunaj njih jih sprovocirala, da je bila to partnerka, da je bila to neka okoliščina in da zdaj imajo se oni pravico vest nasilno in za svojo močjo druge prisiljevati, da bi se obnašali tako, kot oni želijo in s tem pojmujejo, da bi potem, ne, če zdaj povežem srečo, ne, sami bili mirni in srečni. Ne. Tudi velik oseb, ki povzroča nasilje, reče, jaz bi rad samo srečno in mirno življenje. In potem delamo na tem, kako do tega pravzaprav prideti, ker v osnovi imajo neke vrednote in prepričanja, ki jim pa dovoljujejo uporabo nasilja, ali so tudi sami bili deležni nasilja v otroštvu, ali so se nasilja samo pravzaprav od družbe naučili, da je moč nekaj, kar lahko zlorabljaš. Ne? In naš program je namenjen temu, da preko treningov in veščin, ki z njimi jih delamo, da bi spremenili te svoje vrednote in prepričanje in začeli uporabljati nenasilno vedenje. Pa če vas lahko samo, to je verjetno zelo dolga pot. Ja. Ljudi, ki so v začetku prepričani, da so pač ravnali tako kot so in da je bilo to verjetno, ne vem, prav, da so bili upravičeni do tega kakorkoli. Kako oni imajo recimo občutek, da imajo pravico do sreče? Ja, zdaj moram jih bolj na širok razložiti. Naš program pravzaprav, v program sprejmamo ljudi, ki so k nam napoteni. Se pravi, da neka njihova motivacija je zunanja motivacija, to so ljudje, ki so, lahko jim je izrečena pogojna obsodba, napotijo jih centra za socialno delo, že prestajajo kazen zapora zaradi nekega nasilnega dejanja. Tako da oni pravzaprav v samem štartu je program namenjen temu, da bi začeli razmišljati, da
da je njihova sreča povezana s tem, da nekaj v svojem prepričanju in vedenjih do drugih ljudi začnejo spreminjati. A ne, v osnovi pa so prepričani, da je to neka prisila, da zdaj družba, ne, tukaj je tudi družba kot taka odgovorna, da ljudje pač da možnost, da vstopajo v tak program, zato je naš program tudi brezplačen, da lahko pravzaprav v neki skupini, v nekem za njih, kakor pojmuje v varnem okolju, poslušajo informacije in počas začnejo spreminjati in razmišljati o svojih vedenjih. Je pa tako, da mi, zdaj je program je eno leto in 24 srečanj, potem jih pa pravzaprav napotimo v programe psihoterapevtske naprej in to predlagamo, jih motiviramo in tako naprej. Tako kot neka, mi smo vstopna vrata za osebe, ki povzročajo nasilje, da sploh začnejo v nekem okolju počas spreminja, da so oni odgovorni za tisto, kar so naredili in v osnovi spreminja to mišljenje, da za spreminjanjem okolice in to s povzročanjem nasilja ne bodo našli svoje sreče. To bi, jaz bi k temu dodala to, kar sem prej rekla o pravici do sreče. No, tukaj vidite, ti ljudje verjamejo, da imajo pravico do sreče in je njihova pravica spet ta sreča nekje zunaj, v vedenju nekega drugega človeka, ki ga moraš doseči. In ker oni verjamejo, da lahko za svojim vedenjem dosežejo, da je na druga oseba ravna tako, kot si oni želijo, recimo žena, v tem primeru, če govorimo o moških, čeprav ženske, tudi smo nasilne. Ker zame je nasilje vsak poskus doseči, spremembo vedenja drugega človeka. Tukaj je zdaj se pa to nasilje bolj kaže v tem fizičnem poskusu. Ne? Sledijo svoje prepričanje in se hočejo usrečiti na tak način, da ta žena pač to proizvaja to srečo. To se pravi, pravice so nevarne zelo. Tako da, oni verjamejo, da imajo pravico. Boljše bi bilo, če bi verjeli, da jo nimajo. Nimamo pravice, jo pa moramo dosežiti, jo moramo proizvesti to srečo, zase in za druge. Ja, no, mi tudi izhajamo iz tega, da pravzaprav mi smo 2015-letna patriarhalna družba, ne, ki je, mi na teh predavanjih celo govorimo o teh dejstvih zgodovinskih, kako so moški, ne, za ta primer, imeli pravico uporabljati nasilje za da bi imeli sami srečo, ne, se pravi spreminjati partnerko, da bi bila srečna. No? Tako da te stvari so pravzaprav tako ukoreninjene. Ne? In ta pot, tako kot sem rekel, jo začnejo nekje in potem je to verjetno dolgoletno prenesejo nekaj na otroke in da se bo govorilo, da tisto, kar je nasilje in da je prepovedano, no? Da ga je treba spremeniti. Gospod Heridor Cvetko, že zelo dolgo ste psiholog, pa ne, mislim, to je kompliment. So mi že izračunali, kdaj grem penzijo. A se veselite? Penzije? Ja. Ja. Ja? Dobro. Eni smo že v penziji, Cvetko. A največ delujete na... Ne bote vprašali, zakaj? Ker bom imel lepo penzijo. Pa poleg tega ne boste nikoli nehali verjetno delovati kot psiholog, predvsem največ na področju... Ne morem, tudi če bi htel, ker drugi v meni vidijo psihologa. Je to lahko naporno? Zabav, da je. Zabavno? Dobro. Recimo v pevskem zboru, ne? Dokler niso vedeli, ne, smo ženo prišla v nov pevski zbor, ne? Pač najdeš svoj položaj, ne, v zboru, po glasovih in tak, ne. In drugič, tretjič, nekdo zine, da sem psiholog, ne. En gospod je takoj menjal pozicijo. Ja. Trenutko, ja. In nikoli več se ne vsede zraven. Ne. Zabavno. Vzgoja in izobraževanje je tisto vaše močno področje. Duševno zdravje otrok in mladine, tudi učitelj integrativne terapije. Kako pa otroci, recimo, če se zdaj dojemajo srečo? Nimate lažjega vprašanja. Torej, jaz sem včeraj vskočil, včeraj na dans,
in nisem bil soočen, oziroma nisem razmišljal o tej temi prej, ampak ko sem se seznanjal na hitro, se mi je zelo krasno, pravzaprav teden oziroma boja proti nasilju, vi pa zdaj o sreči krasno, ne? Super, ker moje prepričanje je, bolj ko bodo ljudje srečni ali pa več ljudi, ko bo bolj srečnih kot nesrečnih, manj bo nasilja, manj bo potrebe po nasilju, tako da je krasno. Ni treba se vedno pogovarjati isključno o nasilju, da bi ga zajezili, zmanjšali. Ne? Tako se pogovarjamo o sreči, pa delamo isto na lepši način. Ne? Otroke moramo pravzaprav, tako kot vsega drugega, naučiti. Ne? Za vse, kar smo ljudje zmožni, imamo potencial, torej zmožnosti, prinesemo na svet. In pravzaprav svet, družba, ne? Učlovečimo in socializiramo človeka. Ne? Torej človeškega mladiča, odraslega človeka, od katerega pričakujemo, da bo državljan, da bo krajan, da bo profesionalec v neki vlogi, da bo družinski oče ali pa mati, ne? Da bo in seveda, da bo tudi bolj srečen kot nesrečen na tem svetu takem, kot je. Ker drugega sveta, kot je ta, zaenkrat ni. Jaz, ko delam z mladimi, imam večkrat občutek, kot da so vzgajani za življenje na nekem drugem planetu, ne na Zemlji. Ker so tako razočarani nad okoliščinami življenja tu, pa temi normalnimi, ne, se, ne, da pač treba dela, da se treba matra, da če nekaj hočeš, moraš, da na istem mestu ne morate dvakrat sedeti, ali pa, ne, te stvari, ne, da če nekomu stojiš na nogi, da najbrž ga boli, ne, no, te normalne stvari, ne, ja, pa da delodajalec pričakuje, da prideš točno v službo, ne? Pa da profesori pričakujejo, tudi če šolnino plačaš, da moraš kljub vsemu znati na izpitu. Ne? Tako scagujejo nad vsem tem, tako so nesrečni nad temi okoliščinami ali pa ne morajo biti ob njih srečni, da imam včasih občutek, da so vzgajani ali pa da smo jih gor spravljali za življenje na enem drugem planetu, ne za življenje na Zemlji. Tako da jih je treba tudi pravzaprav naučiti biti v teh okoliščinah srečni. Skupaj s Svetovalnim centrom za otroke in mladostnike v Mariboru, kjer ste zaposleni, ste izdali knjižico zelo dobrim naslovom, ja. Ne, ki se upada s tem, kar zdaj govorite. Temelji učinkovite vzgoje. Ja. To bi vsi starši, ne, lahko prebrali si pa... Bom dvignil ceno. Ste dvignil ceno? Knjižice, ja. To bo pa mogoče pa bolj zanimivo. Kaj so tisti temelji? Ta knjižica je dosegljiva na spletni strani Svetovalnega centra in si jo lahko sprintate. Dostojno. Ja. Koliko pa mislite, da si jo printajo? Ne vem. Svetujem vsakemu, kjer mislim, da bi mu prišlo kaj prav. Zdaj, koliko si pa to napravi, pa ne vem. Lahko rečemo, da se vaše službe ves čas ukvarjajo z mnogimi vprašanji, kako biti srečen. In ko pridajo ljudje k vam, gospa Boba Lojk, nesrečni? Ja. Torej, v bistvu nekako vidim svojo vlogo v tem, da jim razložim, da niso sužnji okoliščini drugih ljudi, ampak da so svobodni ljudje in da imajo možnost odločanja o svojem življenju, čeprav se tega mogoče ne zavedajo. To je prvo. Ne? In v bistvu takrat, ko človek v bistvu razmišlja na tak način o sebi, potem pa veliko lažje najde poti, da bi reševal življenjske težave takrat, ko pridejo, ker sem rekla, se jim ne moramo izogniti, ker mi ne ustvarjamo jih, ampak življenje nosi določene stvari, ki jih ne želimo včasih, ki jih ne pričakujemo in ki nam niso všečno. Če razvijamo tak pogled oziroma
če v življenju razvijamo to filozofijo in ta pogled nase kot na nekoga, ki upravlja za svojim vedenjem in življenjem, potem mislim, da se veliko lažje nosimo s tem. Zdaj pač takrat, ko ljudje pridejo, takrat res ne vedo več kako. Ne pridejo takrat, takoj, ko se zgodi kaj takega, ki jih frustrira, ampak pridejo po nekem času, ko se že malo mučijo v teh zadevah in je to čisto ena druga zgodba, ne? Mislim, kako mi pol delamo v terapiji in v svetovanju. Že, kot sem rekla, vidim svojo vlogo v tem, da jim pomagam spremeniti pogled nase predvsem in iz tega priti do nekih boljših izbir. Ampak to, kar mislim, ne, da ta pogled bi moral biti, prav, ko ste vprašali za otroke, ne, mi bi pač otroke morali od vrtca učiti v bistvu tega, da so lahko uspešni tudi, če jim ne ploskajo. Ko ste videli tega fantiča, je bil tako lušten, tako sem rekla, no vidiš, evo. Tako, zdaj v vrtcu, on že zdaj ve, da v bistvu nič ne velja, če ti ne ploskajo. Torej, tukaj se naučimo, da je življenje, da je sreča zunaj. Ne? Če ti ne ploskajo, pol nisi uspešna. Če te v službi ne pohvalijo, ne potem si za nič. Ne? Če ti mož ne reče kakšno dobro besedo, potem si za nič žena. In nekako se postavljamo v to vlogo, v bistvu bom rekla žrtve, na tak način, ne hote, čisto, ko merimo v bistvu svojo srečnost in uspešnost tem, kar delajo drugi ljudje. Tako tega fantiča, tukaj v vrtcu, bi jaz učila otroke teorije izbire. Evo, to je nekaj, kar pač moramo učiti otroke v vrtcih, pa potem nadaljevati v šolah. Na žalost, bom rekla, šolski sistem je popolnoma drugače postavljen in se potem urijo prav v tem, da pač so ocene merilo tvojega znanja, da se pač nagrade merilo tvoje uspešnosti in tako naprej. In pa se pač to se mi urimo, no, to, kar je Robert prej rekel, ne, da smo pač ena taka tradicionalna družba, ne, mislim. Mi se skozi urimo o tem, ne, mislim, enkrat verjetno je potrebno reči tukaj stop, ne, in zdaj samo, to so zdaj moje sanje, ne, ampak če bi jaz bila nekdo, ne, potem bi bilo veliko bolj pomembno se v šoli učiti v bistvu to, kako shajati drug z drugim, ne, veste, ker jaz ne verjamem. Ker mislim, sodelovanje je v bistvu tisto, kar bo rešilo ta svet. Ne tekmovanje. Tekmovalnost nas bo ubila. Boj za nadmoč nas bo ubil. Ne? To gledamo skozi po televiziji. Tako da jaz mislim, da bi mi morali se zauzeti za to, da šole in vrtci učijo ljudi v bistvu, da so oni gospodari svojega življenja in da se ne da drugega prisili, da bi delal nekaj, kar noče. Ravno tako kot tebe nihče ne more prisiliti, če ti nočeš, dokler si pripravljen trpeti bolečino ali pa umreti za to. Morda se ja, to navežete. Ja. Ja, daj. Veste, to je ful komplicirano. Ja, se je. Ni dovolj to, da jaz ne želim ali pa da jaz ne insistiram, da se mora drugi spremeniti in bi to mene osrečilo. Ampak dosti krat je potrebno, da se v naše skupno dobro jaz odpovem nečemu, kar bi rad. Torej, ne gre, da spreminjam drugega, ampak da jaz spremenim sebe, da je torej moja izbira pravzaprav proti tistemu, kar na nek način bi pa rad, pa hočem, ampak se odpovem za to, ker. Ali vem, da ni to prav, da je to greh, ali da je proti zakonito, ali da ni moralno, ali da, če te prizadenem, boš trpel, meni pa to ni všeč, ali pa te imam tak rad, da sem se pripravljen odpovedati, ker si to ti. Ne? Torej,
pa še mnogo bolj komplicirano. Ja, ja, se strinjam. Tisto, kar še zakomplicira stvar pri osebah, ki pa povzročajo nasilje, je pa to, kar je gospod Heliodor rekel, še obrnejo. Ker te imam tako rad. Te moram prizadeti, da te bom spremenil, ker te imam tako rad. A ne? Se pravi, to svojo, ne, dobesedno, ja, posesivno, nasilno vedenje uporabljajo za to, da bi se druga oseba spremenila, ker jo imajo oni tako radi. In spet se najdemo v osnovni šoli in vrtcu. Meni ogromno uporabnikov, ki zaključijo program, lahko rečem, 80% mi jih reče, pa kje ste vi hodili 20 let nazaj? Pa zakaj jaz tega nisem prej slišal? Mi smo še nekaj let nazaj v društvu izvajali program preventivne delavnice brezplačno. Z recesijo se je to nehalo. Se pravi, da so že otroci, saj tiste šole, ki so nas povabile, ne, da smo govorili o nasilju, o nenasilnem vedenju in o tem, da je sreča, da je v tebi, da ne rabiš drugega prisiljevati v nekaj, zato, da boš ti srečen. Ne, se pravi, ampak nekako pa vseglih vidim, da se dogaja v družbi in da daje družba ta sporočila. Ne, da on sem imel eno delavnico na gimnaziji in mladi poslušajo te stvari, ne, in jih zanimajo, ne spijo na takih delavnicah. Ne. Se pravi, da, no, tako, da pa je tudi tukaj ta meja, ne, da osebe, ki so to prepričanje, da imajo svoj prav, pa še z nasiljem spreminja drugega, da bi spet dosegli neko svojo srečo. Ne. Zato je nasilje kaznivo dejanje, ker je to tako, a ne, mi tudi z mladimi, ki delamo, vse veliko govori o nasilju, ne, ampak nasilje v družini je pa še nekaj specifičnega. Če te nekdo na ulici udari, te je nekdo pač udaril. Ni tvoj intimni partner, ni tvoj prijatelj, ne trdi hkrati, da te ima rad. Ne, ko mi v vzgoji otrok uporabljamo telesno kaznovanje in hkrati nas ta mali otrok gleda gor in enkrat sliši, imamo te tako radi, da bi ti ne vem kaj kupili in dali in te ujčkali, ko pa nas razjeziš, ne, to je tista obrnjena logika od gospe Bobe, ne, si povzamemo dovoljenje in ga klofnemo, brcnemo, užalimo, ja, ponižamo. No, recimo, ob vsej poplavi mnogih teorij in strokovnjakov v vsakršnih revijah, ki nam pridejo, recimo, pod roke ali pa tudi časopisni članki, ne, starši včasih enostavno ne vemo več, moraš v redu poštudirati, kaj bi očesa vzel, recimo. Ne. Se, da moraš vsega verjetno pa tudi, ne vem, kdaj bi imel čas vse to vzeti in ima, se mogoče na nek način vendarle vračamo, kot ste rekli prej, tradicija, tradicionalno k stari kmečki zdravi pameti in logiki, ena poriti pa res ne škodi. No, recimo, kaj pa na to reči? Vsi trije pravzaprav. Sve, to je problem, filozofski problem resnice, ki je ena. Nam je dosegljiva v majhni meri, vsak jo pa spoznava na svoj način. Tudi, če ste bili pozorni, že za to mizo smo dva terapeuta različnih terapevtskih šol. Pred 15 leti so jih v Evropi našli, ne vem koliko sto. Ker pač je toliko različnih pogledov ali pa pristopov k temu, kako razumeti in pomaga človeku. Ne? Tako je tudi tukaj, da je resnica ena poti ali pa viziji zornih kotov je pa veliko. Odvisno, oziroma pomembno je, da se potrudimo, da se torej zavedamo relativnosti tega, kaj mi vidimo, pa kak mi vidimo stvar, pa da se zavedamo, da nikoli ne vidimo, pa ne vemo vsega. Ne? In da spoštujemo to, da drugi pa z druge strani drugače vidi. Ne? Ja. Če postavim takole, ne? Z vašega zornega kota gleda ta mikrofon v desno. Ne? Imam prav? Ja. Z mojega pa v levo. Uh-huh. Lahko se skregamo na smrt, lahko se pobijemo. Nismo se resnice dotaknili, pa nismo spremenili. In drži oboje. To, da z moje strani gleda na levo, z vaše pa na desno, ampak mi se lahko pobijemo okrog tega. In življenju je tisočkrat tako.
da o istih stvarih pač različno vidimo, mislimo in ne moremo priti skupaj, ali pa enostavno živeti s tem, da ti pač drugače vidiš to in drugače misliš kot jaz. Človek je pa, veste, tu je treba o človeku marsikaj povedati. Ne? Človekova nasilnost je problem tem, ker je pač človekovo življenje na tem planetu tako, da če hočemo preživeti, moramo biti aktivni. Aktivnost pa pomeni, ne? In seveda zdaj bi morali o človeku še povedati, da ima biološke potrebe, pa psihološke potrebe, pa želje, pa motive, pa ne vem kaj vse. Ne? In človek je aktiven. Ne? Ampak aktiven sem jaz, pa aktiven je on, pa smo mi vsi. Ne? In ko sem se vozil sem, sem na cesti videl, kako smo aktivni. Ne? Ja, in koliko je nevarnosti, da drugega trknemo, ali pa koliko krat je obstaja nevarnost, da jaz s tem, kar bi jaz rad, ali pa jaz hočem, ne? Ali pa jaz mislim, da imam prav, trčim na tvojo mejo, ali pa tam, kjer bi ti rad nekaj, kjer ti nekaj hočeš. Ne? In, ne? Če sem preveč zaverovan v sebe, ali preveč bi preveč rad to, kar bi pač rad, ne? Ne mislim na sto človeka, ampak samo na se. In tako kot je rekla Boba, živimo v svetu, ker pač je ta hip čislen egoizem. Ne? Ta hip je v naši družbi favorizirano individualno dobro, ne to, kar je skupno dobro. Zato tudi vidimo, da težko se sprejemajo taki zakoni, ki bi bili za večino dobri, ampak se sprejemajo taki, da posamezniki bogatijo, pa se lahko znajdejo in tak. Ne? Torej, čas ni naklonjen temu, ampak verjetno bo moralo nam biti še huje, da bomo prišli do teh spoznanj, se jih bolj zavedali, se začeli bolj truditi za skupno dobro. Človek je pač žal tak, da mora ga nekaj poriti tepst, torej moraš biti prizadet, da si pripravljen, ali pa dosti krat, ne vedno, ne? Da si pripravljen razmišljati. Ne? Tako da to so zelo kompleksne stvari. Zato ni čudno, da je v praksi tako zakomplicirano. Ne? Ja, jaz sem tukaj zdaj. V praksi je zakomplicirano, vendar, če spet vzamemo otroke in vi ste izhajali z tega, da starši v poplavi nekih navodil in kaj ja in kaj ne, in seveda, kje je zdaj, tako kot je gospod, ki je tale mikrofon vrtel, se je pa v meni vrtela slika, gledamo starša, ki vleče ob 6:30 zjutraj otroka ven iz avta, iz avto sedeža v avto in bo toplo, otrok je že malo zadremal na poti, ta otrok joka, cvili se tere, kot da bi ga starši skože dajal, mi smo opazovalci vsega tega. Ne? Ampak tista razlika, ki jo jaz na skupinah, prav zaigram in povem je, da je razlika med tem, kako mi otroka držimo. Ali smo že toliko besni, da ga na koncu samo vržemo vzgojiteljci v roke, pa tako na silo smo ga ven vlekli, da ima tukaj črnice, ali smo pa se zavedali, kaj delamo in vseglih se zavedali, da imamo izbiro, da pokličemo 5 minut, pa da mu zamudili v službo, pa da otroka na nek način odamo vrtec celega, ne pa zmečkanga. Poškodovanga, da je tukaj noter je razlika. A ne, jeza, bes, sovraštvo. Mi z jezo želimo, da nekdo spremeni svoje vedenje, z besom pa sovraštvo pa uničujemo. In tukaj je ta razlika tudi pri vzgoji otrok. Tako da jaz se ne strinjam z nobenim telesnim kaznovanjem, ker je ljudem zelo težko povedati, kje pri telesnem kaznovanju je potem jeza, bes, sovraštvo. Zaradi tega bi jaz dal ničelno toleranco. Če se bomo pa kdaj še bolj razvili, ne, neka bitja, pa bomo enostavno videli, da potem ni potem potrebe. A ne, zato je treba dati ničelno toleranco, ker ljudje ne obvladujejo sami sebe. Ker se jim mudi v službo, ker jih bo tam nakuril šef, pa jim bo dal manjšo plačo, pa potem bo še mož jezen ali pa žena. Skratka, v naši glavi v tistem trenutku, ko mi tega otroka tam mu najboljšo življenju hočemo, mu v bistvu dokazujemo, da smo mi močnejši in gremo preko te meje nasilja, uporabe sile, v zlorabo sile. Ja. Jaz vam bi se sicer ugovarjal, ampak pol bo lahko organizatorju žal, da me je povabo. Ne, kar daj. Ja, se lahko. Veste, ko vi rečete, da lahko človek zbere drugo, moram jaz jasno reči,
ni lahko, je mogoče, ampak je težko, največkrat, tam, kjer se zakomplicira. Torej, po domače se da, samo ni lahko. Veste, jaz imam večkrat problem tudi z mojo ženo, krasna. Ne? Ko se pogovarjamo o stvareh ali pa poslušamo, žena reče, to treba pred zid pa streljati. Hčerka, ki je pravnica, reče, ne, pa ljudi imajo pravice. Ne? Jaz skušam kaj razložiti, žena reče, ja, ti tak jih zagovarjaš. Veste, moja naloga psihologa pa terapeuta je ne odobravati, kaj človek dela. Ampak če moje prepričanje je, da če mu hočem pomagati, ga moram razumeti, kako funkcionira. Torej, razumeti logiko pojavljanja tega, da on v tistem trenutku ravna tak, kot ravna. Torej, formulo, če je na desni strani rezultat tak, kot pač je, nismo zadovoljni z njim, ali mi, ali družba, ali on sam, katere so spremenljivke in dejavniki na levi strani, kakšni so odnosi med njimi. Ne? In dostikrat vidimo, da je ravnanje človeka v določenem trenutku povsem logično. Povsem logično. Torej, je možno ga razumeti, če imamo dovolj informacij, kar ne pomeni, da odobravamo. Moja žena misli, da če jaz razumem, da odobravam. Ne. Ja. In seveda, tu je treba pol videti, kje so tiste možnosti, kjer bi človek lahko poskusil kaj spremeniti, da mu ne bi bilo treba tak. Ne? Je pa tu seveda problem širši, veste, človeška narava je taka, kot je. Včasih, ko govorimo o tem ničena toleranca, pa ja nič agresivnosti ali pa tepeške pri vzgoji, rečem, ja hodiča, zakaj pa imamo pol cel represivni sistem, pa zapore, pa vse skupaj, kaka licemerna družba tej smo. Na ene strani propagiramo to, na drugi strani pa ne, doživljam to, ko mi starš reče, najrajši bi mu eno pritisno. Pa se rečem, ja zakaj pa mu ne, niste? Ja, vidite, se me je prijavil, pa sem plačal že 100 evrov kazni, zdaj pa nega vzgaja, kdor ga če. Ne? Ko pridemo do točke, da je pravzaprav jasno, če ga ne bom jaz, ga bo pa življenje teplo, ali pa ga bo družba tepla. Razumete to v narekovajih? Ne čist dobesedno. Ne? Vprašanje vzgoje, to je delikatno. Jaz sem tudi za ničelno toleranco, ampak veste, ko grete s otrokom po pločniku, mimo pa drvijo avti, otrok se vam hoče iz rok iztrgati. Jaz nisem takrat za ničelno toleranco, ker takrat bo otrok šel pod avto in ga bo konec. In nimamo več kaj od njega. Takrat ga je treba ostro prijeti, pa tudi če bo imel plavo roko po tem. Torej, a se strinjate s tem? Ja, odvisno. Ja. Jaz ga bom prijel, lejte. Prevzamete riziko, da skoči pod avto, pa ga povozi avto. Rajši vidite, da ga povozi avto, kot pa da ga zadržite z plavo roko ob sebi živega. Težava je, če ljudem govorimo, in ne, jaz se strinjam z vami, da ima otrok lahko plavo roko od tega, ker ga je starš potegnil iz cestišča dol. Ampak v Sloveniji imamo naslednjo težavo, da ta isti starš, ki ima dovoljenje za uporabo nasilja, naprej bo potegnil na njega in ga bo še namlatil. To se pa in potem se bosta z mamo usedla v avto in se bosta starša še skregala, zakaj ga je namlatil in bo še na ženo tulu in bo še nevarno vozil. To, tukaj zdaj jaz... Tu sem jaz vaš zaveznik. Ja, tukaj ja, pa gospod moj zaveznik. Ja. Razumete? Samo torej govorimo o stvari tako, kot so. Se zdaj smo jo tako postavili. Ne? Ja. Ko bo šlo tukaj čez. Ne, čez bo šlo in ta gospod se ne bo ustavil niti doma in potem bo še pri večeri metel kaj po tleh in... Mi se moramo, zato se pa moramo z ljudmi ukvarjati. Te tukaj zdaj tukaj govorimo v bistvu o akciji. Ne? Ja. Cepenje je akcija. Ampak vsaka akcija ima tudi svoje prepričanje, iz katerega izhaja. In prepričanje, iz katerega izhajajo tisti, ki tepejo. Enkrat ali dvakrat ali stokrat, ne. V bistvu izhaja iz tega, da pravzaprav jaz lahko dosežem, da boš ravnal tako, kot mislim, da je prav. In ker sem tvoja mati, verjamem, da je to moja dolžnost, doseči, da boš ravnal tako, kot mislim, da je prav.
V bistvu, ko vi vprašate o vzgoji in ko rečete, kako vzgajati otroke, v bistvu je to že vprašanje iz prepričanja, da obstajajo načini, kako vzgajati otroke. To se pravi, da so eni recepti, pa prebereš in potem tako vzgajaš. To smo pri spoku verjeli nekoč, ne, pa so ljudje zašuštrali cele generacije. Ne. Mislim, Američani so zelo bili za to laissez-faire vzgojo, pa to permisivno vzgojo, ne, tako da jim, pa mislim, se bo razvil. Mislim, ne moremo v bistvu predpisati vzgoje. Vzgoje ne mogoče predpisati. Jaz mislim, da vsi starši želijo svojim otrokom najboljše in želijo, da bi njihovi otroci bili srečni. No, zdaj, mislim, so kakšni, mislim, ki niso bili, ampak takih je zelo malo. Ko mi govorimo o psihopatah, tudi med nasilneži, to so promile, to ne moremo govoriti. V bistvu gre pravzaprav za to, da ljudje verjamejo, da morajo na določen način ravnati, ker je to njihova dolžnost in verjamejo, da lahko gnetejo in naredijo od svojega otroka nekaj, kot bi kipar naredil, kot kipar dela kip iz neke gline. Ne. To pa sploh ni možno. No. Moj oče, jaz sem iz te generacije, ki so nas vzgajali pod pretvezo, da je palica Božja mast. Ne. In jaz sem bila zelo kar tepen otrok. No. Moj oče je verjel, pravzaprav, da je to njegova dolžnost, da me postavi na noge, da bom taka, kot on misli, da je treba, iz najboljših namenov. Ne. Ob tem mi je govoril, v bistvu, da njega boli bolj kot mene, pa jaz nisem takrat to razumela, pravzaprav, kako to ga boli bolj. Pol sem pa razumela, da v bistvu, če človek naredi kaj takega, ni srečen. Zagotovo ste kdaj zatulili na svojega otroka, če ga niste udarili, pa mu rekli kaj, ker zaradi česa vam je bilo že naslednji trenutek žal. No? In nas to boli, to. Ampak to, kar počenjamo iz prepričanja, da lahko oblikujemo tega človeka, mi, ne? Brez njega. In od te palice sem se jaz to naučila. Ne. Moj oče je verjel, da je tako dosegel, da sem jaz ravnala tako, kot on želi. Jaz sem pač vedela, da to ni dosegel s tem. Ni dosegel s tem. Dosegel je v bistvu popolnoma nekaj drugega. Da sem se jaz naučila, da se ne da doseči s tem nič, kar pri meni že ni. Ne. Ampak jaz sem, tako bom rekla, matematika je delala, sem bila kar pameten otrok, ne. In sem zračunala, da če ne bom utihnila, da bom še bolj tepela. Se mi je bolj splačalo v bistvu utihniti, ko sem utihnila takrat. Ko sem pa bila pubertetnica, vam povem, da takrat, ko me je tepo, takrat sem se šla indijance in sem si mislila, ne bom utihnila, lahko me ubiješ, nič mi ne moreš. Se drugega človeka ne da v bistvu na našo sliko in priliko oblikovati. Ne. V bistvu vzgoja je ena taka zelo, bom rekla, občutljiva in kompleksna stvar. V bistvu. Mi moramo to živo bitje na drugi strani upoštevati. Ne. Moramo ga spremljati in upoštevati in se usklajevati z njim. In v bistvu, predvsem v bistvu to, kar starši verjamejo, da je vzgoja neka dejavnost, ki jo mi izvajamo v zvezi z otroci, ne? Sej izvajamo nekaj, ne? Ampak tukaj kdor koga vzgaja, je vprašanje. In jaz verjamem, da vzgajamo drugi druge, ne? Mi vzgajamo njih in oni vzgajajo. Mi se vzgajamo ob njih in oni se vzgajajo ob nas. To bi jaz rekla. Tukaj je zelo pomembno, kako se mi obnašamo, v kaj mi verjamemo, in da nismo samo deklarativni, govorimo eno, delamo čist nekaj drugega. Svojega otroka učiš, da se ne smije tepst v šoli, ti ga pa češkaš poriti, kadar se ti ukaže. Mislim, to je zelo kompleksno. Ni recepta za to, ni knjige. Tudi če je Heliodor napisal knjigo, ni knjige, kako vzgojiti otroka. Jaz sem samo temelj, je nič drugo. Hišo pa zgradite sami, jaz sem samo temelj. Ja. Glede, to je doskrat je problem, to je veliki problem, ne? Ker
tak pristop zahteva pravzaprav drugačen odnos do otroka nasploh. Jaz dostkrat vidim, da kak starš funkcionira v odnosu do otroka, kot da je otrok njegova last. Tako. Ne? Kot da otrok nima svojega življenja. Kot da, ne, edino starš ve, kaj je za otroka dobro. Ne? Ja. In dostkrat moram starše vprašati, kaj si pravzaprav za otroka želijo. Ne? Pa hitro pridemo skupaj, da bi bil sposoben sebe preživeti, pa da bi bil srečen, da bi lahko bil srečen, ja. Zdaj pa, ja, otrok je pa druga osebnost. On je lahko na njegov način srečen. Ne? Zdaj pa to dosti krat ni skozi to, ali pa kaj starš misli, ne? Skozi kaj naj bi otrok bil srečen, ali pa kaj naj bi počel, da mu bo v življenju dobro, da bo, ne? In da bo lahko srečen. Ja. Dosti krat ima otrok čist drugo vizijo, fantazijo. Ne? Ja. Jaz recimo v primerih, ko se starša, ki se razideta za otroka cufata, kak jemljeta otroka kot lastnino, moj otrok. Ja. Težko je, veste, to vzeti kot, da mi smo pač otroka zaplodili, ga spravili na svet, ali pa nam je ga Bog dal, ne? Zdaj pa nam je samo zaupan, mi pa naredimo, kaj je v naši moči. Ne? Ja, otrok pa pri tem sodeluje, pa ne samo otrok. Ne? Družba in še marsi kaj druga. Ne? Ampak to je za mnoge starše tudi težko razumeti, pa tudi sprejeti. Hkrati je to tudi vprašanje odgovornosti. Ne? Ja. Dosti krat vidim, da staršem razlagamo to, ne? Da je treba otroka upoštevati. Ampak kljub vsemu pa od starša pričakujemo ali pa hočemo starša sankcionirati, ker se otrok ne vede v skladu s tem, kaj bi radi, ker v šoli ni pridni, ker ne uboga, ker dela zgago, ker zašel v kriminal. Ne? Sankcioniramo starša, ki je mogoče naredil vse, kar je bilo v njegovi moči. Ne? Ja. Torej, tu je tudi pol vprašanje odgovornosti treba malo razdvojiti. Ne? In ne? Če pri 19 ali pa 20 letniku pričakujemo, da je zase že polno odgovor, ne? Videti, koliko je pa že odgovoren 15 letnik, pa 10 letnik, pa 5 letnik, pa 3 letnik, ko nekaj noče. Ne? Ja. In je zdaj vprašanje, a bom upošteval njegovo voljo ali ne. Ne? Ja, jaz zdaj sem dobil še asociacijo, da gremo ven iz, zdaj smo šli na odnos starš otrok. Ne? Gremo lahko na odrasle osebe. Aha, to je še lepše. Ja, ne, tukaj imamo pa to, ko posameznik, se pravi, če govorimo o osebah, ki povzročajo nasilje, tako kot je zdaj gospod Heliodor rekel, da ta starš doživlja svojega otroka, on doživlja drugo odraslo osebo, kot lastnino, kot nekaj svojega, ki more preoblikovati, ki more, ne. Se pravi, v odnosih odrasli pa tukaj polna, dva odrasla polno odgovorna. Ne, tudi če še pri otrocih razmišljamo, pri kateri starosti so še koliko odgovorni, smo pa tukaj s polnoletnostjo, tako kot zakon narekuje, odgovorni. Ne, s tem, da jaz veliko krat rečemo, koliko smo pa psihološko stari. Ne. Jaz se lahko obnašam kot triletnik. Ne. Prej so mi bili oni zelo zanimivi vrčevski, sem se hotel itvalati kot medved. Ne. Zakaj pa ne? Ampak sem odrasel, pa me neka zavora, socializacija naredila, da tega ta trenutek nisem naredil. Ne. Tako da, gospod Miklavčič, ali lahko nasilen človek, ki drugim povzroča nesrečo, ob tem dejansko srečen? Ne. Že gospa Boba je pa rekla, da tudi povzročitelji nasilja, že naslednji trenutek jih je sram, govorijo o tem, da jim je nerodno. Ko pride policija, se seveda na milijon načinov branijo, minimalizirajo, racionalizirajo svoje dejanje, ker nekako hočejo izpasti še vedno, kot oseba sem ok, samo nisem pa naredil, ne, napačno vedenje, nasilno dejanje. Tisti majhen procent, o katerih je tudi gospa Boba govorila, jaz tistih niti, jaz mislim, da v naših programih jih ni, no. Ne, v psihopatih. Tisto so pa že patološki tipi. Tako, to so ljudje, ki verjetno so že v svojem življenju toliko naredili, da so tudi že mogoče nekje na prestajanju neke kazni, ne, nekem zavodu. Ostali pa ljudje ima do sram.
K nam pridejo moški, lih za sem imel pogovor, ker je rekel, me je toliko sram. Se vam bom dal sodbo za prebrati, ampak me je toliko sram, kot je še prebral. Ne? Se pravi, iz tega, da je njega sram, je bil on zdaj pripravljen nekaj spremeniti, da bi ga bilo manj sram. In je vstopil v nek program, kjer bo poslušal neke stvari in še dolgo v življenju se bo lahko s tem ukvarjal, če se bo želel, če bo videl korist. Mogoče bo tudi šel na psihoterapijo nekoč, ne? Ker danes ljudje v različne programe vstopajo, različno so tudi motivirani. Ne? V naš program pač pride ljudje, ki so zunanje zelo malo motivirani in jih je na poti. Verjetno, da gospod in gospa se posrečujeta z bolj motiviranimi ljudmi, ki že poiščejo psihoterapijo, ker vidijo, da je ta njihova notranja motivacija jih že. Ne? Ja. Tako da ja, to bi se dalo pri vzgoji otrok in... Ne? Jaz sem malo bolj, bom rekla, malo bolj radikalna, ko govorimo o odraslih. Ne? Ko govorimo o žrtvah nasilja, v bistvu, jaz bom rekla, otroci so po moje žrtve nasilja, ker ti ne zbiraš, kje se boš rodil, kakšnim staršem in v kakšni družini boš odraščal in v kakšnem okolju. To ni stvar naša. Že to je veliko nasilje. In v bistvu je tako, da smo otroci so res žrtve nasilja. Ko gre za odrasle, bi jaz tako rekla, no tukaj pa moramo biti malo bolj previdni, se mi zdi, ne. Kajti za odrasle ne velja po moje, da ne odločajo o svojem življenju in ne odločajo o svojem vedenju. Ne. Da se mi zdi, da v bistvu si žrtov nekega nasilja enkrat, ne. Mogoče dobro, dvakrat se ti to zgodi, ne. Potem pa ne živiš več tega življenja. Če pa se kljub temu odločaš živeti v nekem odnosu, v bistvu, v katerem si deležen fizične prisile, potem pač to jaz ne bi rekla, da tukaj gre za žrtve, v bistvu večne. Kajti vsakdo se zaveda, da mu to pač ne paše. Ne. In se mi zdi kot neko svojevrstno, zdaj ne bi rada se slišala zelo grda. Ne. Ampak neko omogočanje, neko sodelovanje drug drugemu. Ne. Če se umakneš stran, te ne more nobeden pretepst. Mislim, tu glaser reče, če možu rečeš dvakrat eno in isto, lahko si prepričana, da te je slišal. Potem nehi. Tako, v tem smislu. To se pravi, če dvakrat se to zgodi, ali pa enkrat, ko se zgodi, ne, potem pa že razmišljaš, ali bom jaz živela v teh okoliščinah ali ne bom živela. In v bistvu, kaj je smisel tega življenja naprej na tak način. Jaz mislim, da smo ljudje smo bitja pametna. Mi razmišljamo za svojo glavo, nismo lobotomirani. Ne. Sicer družba veliko vlaga v to, da pač nekako poudarja storilce, nasilnike, nasilneže, v bistvu v glavnem tiste, ki so pač fizično nasilni do svojih partneric. Ja, so tudi obrazno, tudi imamo varno hišo za moške, tudi ženske, ne vem, s čem tepejo svoje možove. Mislim, ja, če smem jaz, no, tukaj mi smo izbrali eno pot, ne, tako kot mi vidimo v društvu, da gre za, se pravi, spet, ne, to jemanje moči nekomu. In jaz se strinjam, da žrtev nasilja, tako kot je gospa zdaj razložila, ok, ampak če, ne, to je zdaj pa zdaj spet povezan s tem telesno kaznovanje v otroštvu. Če, ne, zdaj, vi ste svojo pot drugače izbrala, ker ste povedala osebno izkušnjo. Kar je zelo redko, ne? Jaz niti ne bi o redkosti pa pogostosti govoril. Jaz mislim, da vsakdo, ki je tepen, ima isto izkušnjo kot jaz, ker vsakdo ve, da ni dosegal v drugi nič pri njemu. Ja. Vsakdo ve to od nas. Jaz se pa bojim, da je pa ena količina ljudi, ki jih zlomijo. Kljub temu jih starši lahko zlomijo in mogoče ne vejo vsi ljudje tega. Ali pa so to globok to zakopali, da enostavno rabijo neko opolnomočenje, da bi do tega prišli. Jaz mislim, da je tukaj, no, da je to seveda pa spet od posameznega otroka, kako je on to v svojem sistemu, v hranu nekam dal in da velik žrtev nasilja, ne, to je zdaj tisti stavek, mene bolj boli, kot tebe se te imam rad. In
kdor še tega stavka ne vzame v odraslosti, taka žrtev nasilja, ne, v večini primerov so to ženske, lahko vam povem, da nekaj malega procentov ne bi se upal reči, ampak ne več kot dva, so pa tudi moški tisti, ki ostajajo v nekem odnosu, pa ga lahko partnerka lih tako klofne, pa ga lih tako udari, ker on verjame, da je to, ne, ampak to je tisto, kar je tem ljudem na nek način treba ponuditi programe, da vidijo te svoje zmotna prepričanja, ki ne funkcionirajo. Vse se strinjam. Ne? Jaz se strinjam v bistvu, da je treba delati z ljudmi, ker morajo spremeniti pogled v bistvu tako, nase in ker morajo dojeti, da ne morejo drugega gnesti, kot da bi bil glina. Tako. Ker se ne bo pustil. Ljudje niso kamen. Vsako, ker je prej Heliodor rekel, smo aktivni ljudje. Aktivni smo v tem smislu, ker se ljudje aktivno upirajo. Ne? Če ti vzameš ta kozarec, ga lahko vržeš, pa ti ne moreš vzeti Roberta, pa ga vrži tako. Upiral se bom. Ne? Se bom upiral. Ne bom pustil, da v bistvu upravljam z njim, ne? Ker to je v naši, mi smo živa bitja, to je v naravi živih biti. To, ko gre za to, v bistvu bom rekla, tepenje in sodelovanje v tepenju med odraslimi. Tukaj bi jaz rekla eno stvar, ki mogoče pozabljamo, da žene, ki dopuščajo in živijo z tipi, ki jih tepejo v bistvu, in imajo z njimi otroke, so ravno taki nasilniki, kot so njihovi možovi do svojih otrok. Ker dopuščajo, da njihovi otroci odraščajo v takih okoliščinah. Če se ti z svojim možem ne znaš v bistvu pogovoriti, če ne znaš režiti drugače, če on je tak, kot je in praviš, da počenja to, kar počenja, in se to zgodi enkrat, ali pa se zgodi dvakrat, tretjič se ne sme zgoditi. Če imaš otroke, se tretjič ne sme zgoditi, ker nisi lobotomirana. Ampak družba skozi poudarja tega, k tepe, on je v bistvu Pedro, ne? In ona je potem žrtov. In jaz bi bila zelo previdna do tega, in ker to, da jih moramo vse učiti skupaj, to se pa strinjam. Seveda, če se enkrat to zgodi, potem bi oni morali se vsi učiti, ker tukaj ne gre, v bistvu, ne gre zdaj za akcijo, gre za prepričanje, gre za pogled na življenje in na vedenje na človeka. In to se uči v družini. Ne? V družini se to naučiš, da ti lahko dosežeš, če ne zlepa, potem zgrda svoje. Evo tako. To se učimo, to smo se... To tako se vzgajamo in se potem učimo, kot sem rekel, v vrtcu, v šoli, kar naprej se učimo te stvari. To je ful komplicirano. Ja. Veste, jaz pa poznam ljudi pa primere, ki so rekli, prav je, da sem jih dobil. Hvala Bogu. Sem si zaslužil. To moram reči čisto zato, da uravnovesim stvar. Ja, to je res. Ja. Kaj pa pravzaprav hočem povedati, da je komplicirano? Ker to vprašanje vzgoje in funkcioniranja v družbi, vi ste omenili, kak je ključno pri teh ljudeh, da se zaveda, da ni ravnal prav. Mhm. Ja. Žal, ugotavljamo, da mnogi sodobni ali pa zdaj mladi starši, ki so bili vzgojeni v permisivni vzgoji, nimajo tega zavedanja. Ja, veste, ker če hočeš, da bo človek imel slabo vest, moraš mu vest vzgojiti, torej moraš ga od malega naučiti, to ni prav, to pa ni vredo. Torej, otrok mora se ozavestiti, katero njegovo ravnanje ni vredo. Ne, katerega ga mora biti sram, ne, ali pa tudi, kaj ne sme. Ne. Žal vidimo, vse, če gledate po Sloveniji, koliko je ljudi, ki so jih dobili z roko v žaklo, pa smo jih obsodili, ampak hodijo z pokončnimi glavami po Sloveniji nobenega sramu. Ja, se jih sploh ni sram, sploh ne razumejo dobro, kaj bi mi pravzaprav radi od njih, če so se pa znašli, mislim, če pa so imeli možnost. Ni to normalno. Ja, ne, mi jih moramo vzgojiti, mi lahko to pričakujemo šele takrat, če bomo se vedeli, da človeka oblikovali, ne, v tem smislu, da se bo zavedal, kaj je prav in dobro in kaj ni. Ne, da mu bo funkcionirala vest, da ga bo sram, ne,
ja, da bo čuto nek pritisk nase, da tak ne gre, da mora nekaj spremeniti. Ne? Ja. Če že ne najde v sebi tistega, kar tudi moramo, ne, vzgajati k empatiji. Ne? Da ko vidiš to človeka, da trpi, veste, to nas bi pravzaprav najprej moglo ustaviti. Ne to, da me je sram, ali pa to, da me je strah kazni, ampak to, da ko so človeka vidim, da trpi zaradi nečesa, kar sem naredil jaz, to bi me moralo ustaviti. Torej, da mi ni vse eno zate, če te boli, če ti je hudo, če si žalosten. Torej, moramo se res potruditi pa empatijo vzgajati, torej od malega vzgajati, kaj pravzaprav drugim delamo in kje se je treba ustaviti. Je, v bistvu ravno ta apatična družbe, pasivnost, ne, ko ste govorili o aktivnosti, kako je tu recimo, kako so te stvari povezane s srečo? Ja, mislim, sreča je nekaj, kar se proizvaja in če nisi aktiven, potem jo ni. In v bistvu tako. Jaz verjamem, da je sreča, bom rekla, če jo hočem nekako definirati, bi rekla, da je to nagrada, ki jo doživljam ob nečem, kar sem naredila. Ne. Pa ne aplavz? Ne aplavz od zunaj, ampak v bistvu to je nekdo je rekel, da so ljudje angeli z enim krilom in če hočejo poleteti, da rabijo še drugega ob sebi z enim krilom, pa pol. V bistvu sreča pravijo, da pride od besede srečanje, ne? In je, v bistvu smo mi rojeni za to potrebo biti skupaj z drugimi ljudmi, ne? Recimo v naši terapiji verjamemo, da je v osnovi vseh hujših težav, s katerimi ljudje prihajajo na recimo svetovanje, je v bistvu pomankanje odnosov, osamljenost, ali pa deficit v različnih odnosih, ki so zelo pomembni za nas, za naše življenje. In je to zaradi tega, ker ljudje v bistvu nekako prav iz tega prepričanja, da jaz lahko dosežem, da boš počel tisto, kar mislim, kar jaz rabim, oziroma da je moje vedenje odvisno od tega, kar ti počenjaš, ne? Nekako ustvarjamo ta deficit v odnosih. Ne. Če pa uspemo v bistvu se zbližiti z ljudmi, ne, povezati, bolj ko smo povezani z tistimi pomembnimi drugimi, ne, smo bolj srečni. In v bistvu, pa če čakamo, da se oni povežejo z nami, ne, tako, ko gledate, naš jezik je poln teh pasivnih oblik, kot biti ljubljen, biti sprejet, biti spoštovan, biti ne vem kaj, vse, ko nekdo drug mora meni pokazati ljubezen, da bom jaz vedela, da on mene res ima rad. Ne. Po drugi strani se sami veste, da vam nihče ne more dokazati, da vas ima rad. Ne. Mi odločamo. Jaz rečem, to je ljubezen, to ni res. Ne. In ko pride par recimo na svetovanje, se približno tako pogovarja. Ona reče, meni je zelo hudo v tem zakonu, ker me on ne mara. On pa pogleda pa reče... Sej te imam rad. Ni res. Ne reče, sej te imam rad, ampak reče, sej ni res. Bolje ona reče, ja, ampak daj si mi... Pa dajte se zmeniti, kaj bi drugo druge. Daj si mi zadnjič rekel, da me imaš rad. Potem on reče, dobro, nisem ti rekel, te imam rad, ampak... Večero sem ti skuhal, otroke ti peljem v vrtec. Bolj ona reče, moje otroke pelješ v vrtec. Kaj pa tvoji otroci, to niso tvoji, tako se zgovarjajo. Je v resnici, skozi čakaš, da on drug nekaj naredi, da boš ti srečna in zadovoljna. Karkoli on dela, a veš, on ima občutek, če njega vprašaš, a vi imate radi svojo ženo? Ja. In on ti bo razložil, zakaj jo ima rad in v kaj vse počenja, ampak ona trdi, da to ni ljubezen. Hkrati pa čakamo, da nas bodo drugi ljudje ljubili. Ne? Mi smo pa vrhovni sodniki in odločamo, ali pa da nas bodo spoštovali, ali pa karkoli. Ali pa tako, odvisni smo od aplavza. Ne? Če bojo ploskali, dobro, če pa ne, jaz nisem srečna. Ne? V bistvu, v čem je v bistvu
A se je treba biti naučiti srečen? Ja, seveda. Se je treba naučiti biti aktiven. Ja. In v bistvu pogledati v sebe kot v svobodno bitje, ki je sposobno živeti srečno svoje življenje. Ne glede na to, kar se okrog njega dogaja. To smo vsi sposobni. Okrog njega in njemu. In v njemu tudi. Zdaj, v njemu, bom rekla tako, zadnja 4 leta svojega življenja sem bila priča, moj mož je zbolel z rakom, 4 leta nazaj. In takrat, ko sva to zvedela, ni bila neka najlepša prognoza. Je zelo dolgo živel, glede na to, kako so zdravniki gledali na njegovo stanje. Ne? Ampak sva se odločila, da bova živela svoje življenje polno do konca. In da ne bo rak upravljal z najnim življenjem in z najnim zakonom, ampak mi dva. In sva živela do konca polno življenje. To se pravi v skladu z okoliščinami, veste? Mislim, to ne pomeni ne upoštevati okoliščin, pomeni vzeti v obzir okoliščine, ampak v teh in takih okoliščinah si lahko na psu in jokaš in te ni, ali se pa odločiš in živiš to življenje in ga izkoristiš maksimalno do konca. O tem govorim in to mislim, da je sreča. No. To je sreča. Ja. Jaz bi to rekel, ampak Boba pa Leon nista bila navadna človeka. Ampak človeka, ki sta v življenju veliko delala na sebi in sta zmogla to narediti. Mi pa učimo sicer, drugi to. No? Sicer pa ni to lahko, to je težko. Ne? Mi pa drugi učimo. Da ne bo zgledalo, kot da to se odločiš, pa je lahko. Meni je zdaj prišla tudi ena beseda. Se odločiš, ja. Med govorci sem najmlajši, ne? Proces. Da nekje na neki točki stopiš v nek proces in potem se to dogaja. In ker jaz pač tukaj sem danes v tej vlogi in kot vodja programa za osebe, ki povzroča nasilje, oni tukaj stopijo v nek proces. Seveda tudi vsak v nek proces ne stopi spet enak. Vsak pride iz svoje družine, svojo resnico. A ne? Ljudje pravijo, da se kregajo za malenkosti. Ne? Iz istega bloka, iz iste ulice pa se drugač goveja juha skuha. Ne? Potem se skregajo. Se pravi, treba se, vmes mi je tudi prišla ta, kako recimo osebe, ki povzročajo nasilje, niso pripravljene sodelovati. Da empatija, sodelovanje, to je tisto, kar pravzaprav potem osrečuje človeka, če sploh vidi, da zna sodelovati. In tisto, kar smo že problematizirali, da če mi v šolah in v vrtcih spodbujamo samo tekmovanje, potem sodelovanja nihče ne pozna. Ne, ga niti nima približne logike. Ne? Tudi ja, jaz malo pozabljam na te starše, v stvari te ljudi, ki so zdaj postajajo starši, pa so bili permisivno vzgojeni. Vse enostavno mu ni jasno. Ne? Zato rabimo pravzaprav take mogoče okrogle mize, debate, pogovore, da bi ljudje približno ozavestili ene stvari na razumski ravni. In to je tudi pomenilo, da na razumski ravni tisti, ki misli, da ima dovoljenje, da uporablja nasilje. In težko se je ustaviti, da ne uporabiš nasilja, če ti je pa tolikrat v življenju uporaba nasilja prinesla nekaj. Ne? Ka si segel z roko v žakelj, ka si soseda udaril, pa ti je dal pa mir. Pa ni več na tvojem parkiral, ali pa ne vem, nekaj. Ne? Ampak ne tega, se pravi, zato moramo imeti tudi zakonodajo, ki pa tiste ljudi, ki še ne bodo skozi otroštvo že dosegli tega, omejujemo. Ne, mi ne moramo brez tega. Jaz mislim, da jih je treba vse glih zakonodaje omejiti, da morajo biti inštitucije, ki jim potem razlagajo in jih omejujejo. Ker te ljudje ne bodo se vrnili nazaj v otroško fazo, ne bodo šli vsi skozi toliko in toliko psihoterapije na začetku svojega neke življenjske poti in tako naprej. Eni ljudje bodo pač ostali ljudje te družbe, ki bodo mogli biti omejeni tudi z zakonodajo. Pravijo, da lahko srečen človek osreči drugega. Ja, a je vam lepo biti v družbi nekoga, ki je srečen? Absolutno. No. Tako je v bistvu, ljudje zbiramo ljudi, ki izžarevajo dobro voljo, zadovoljstvo, ki so srečni in se izogibamo tistim, ki jamrajo in ne vem kaj. Tako. In če imate to recimo v družini, kakšne take stare tete ali ne vem kaj,
vam je pa kar buka iti na obisk. Ampak če je kakšen, ki je tako pohn življenja, ja, to pa radi počinjamo. Zdaj pa ste rekli nekoliko. Ne direktno, to javno. Hočem reči. Ne, ja, moramo direktno osrečiti druge ljudi, ne, ampak v bistvu, če smo v družbi. Nekdo, ki ves čas godrnja oziroma negoduje in ne, o primankljajih govori in o slabih stvari. A lahko ljudje prav iščemo nesrečo pol v življenju? Ali hlepenimo potem, ali... Ja, tako zgleda, v bistvu tako zgleda, kot da bi, v bistvu, mi verjamemo, da je pač namen vsega našega vedenja je doseči ravnovesje in biti dobro s seboj in z drugimi in z okoljem, ne. Ampak v resnici to, kar delamo iz različnih, v bistvu tako prepričan, iz prepričan, ki sem jih povedala, v bistvu zgleda, kot da sebe namenoma onesrečujemo, čeprav to ne počenjamo namenoma, ne. Ampak mislim, to nekako nehote počenjamo. No, zdaj pač, ko pride ženska in se pridružuje čez svoj zakon, ne, in mi reče tako, da je 20 let v zakonu in da je 20 let nesrečna in da 20 let njen mož v bistvu nikoli se ni spomnil njihovega obletnice poroke ali rojstnega dneva, kaj pa še le, da bi kupil rože, ne? Jaz potem v bistvu se ne čudim, da je ona nesrečna. Ker če ti 20 let kljub svojim izkušnjam pričakuješ od nekoga, ki nikoli ni prinesel rože, da bo nekoč prinesel, potem v bistvu se moraš začeti sprašati. A mu tega nisi povedal, ne? Ne, ja, ja, zagotovo mu je povedala. Ne, enkrat, večkrat mu je povedala. Včasih pa tudi to pričakujemo, da bo telepatsko odkril, zakaj mislim, kaj bi radi, ne? To se tudi ne zgodi. Ampak lepo vas prosim, če vi pričakujete od ljudi nekaj, ker v svojih izkušnjah čisto jasno vidite, da ni za pričakovati, ker se ne zgodi nikoli. Potem, kako drugače to razložiti v bistvu? Frustracija je pravzaprav razlika med tem, kar mi želimo zase, torej med našimi pričakovanji in v bistvu zaznavo tistega, kar se dogaja. In če ti nastaviš pričakovanja, že veš vnaprej, da si lahko frustrirana, če ta pričakovanja niso realna. Potem ona reče, a mi hočete reči, da to ne realno pričakovati, da mi prinese rože, saj imamo štacuno z rožami v bloku. A ni nerealno zaradi tega, ker je v bistvu nemogoče iti dol in kupiti rože. Nerealno je zaradi tega, ker on to že 20 let ni naredil, Madonna. In da boš nehala. In ob tem pa pozablja, kaj lahko sploh pričakuje od njega? Sej to je tist keč, kar se mi zdi, ker če smo enkrat prišli skupaj in smo se odločili, da pašemo skupaj in smo vdahnili, da, ne, potem je verjetno nekaj med nami, oziroma je verjetno nekaj, kar lahko pričakuješ od njega in kar je realno za pričakovati in zaradi nesrečnih rož, si cel fokus premaknila v bistvu iz tega, kar te osrečuje v tem zakonu, na nekaj, kar te onesrečuje. Nihče te ni prosil za to, sama si to naredila. Ne? Tako zgleda, da se sami onesrečujemo, ampak ne namenoma. A pa imamo ljudje pravico pričakovati drug od drugega nekaj? Spet pravice, ne? Ja. Imamo pravice. Legitimno, vse je legitimno pričakovati. Vendar moraš vedeti, a je to realno, a to ni realno. Pravico imamo pričakovati, da je za vse prostor pod tem soncem. Zdaj, kak nam bo pa lepo šlo, to pa je zdaj druga stvar. Ljudje smo pač po svojem ustroju od rojstva pa do smrti pravzaprav razpeti med tem, ne? Borbo, da uveljaviš sebe, potešiš sebe, si zagotoviš, nekaj dosežeš, ne, to jaz pa meni pa to, ne, pa tem, da pravzaprav sam ne možeš biti prav srečen, ne. Redko kateri človek je lahko sam srečen, saj težko je danes živeti sam, ne, ker drugega rabimo, ampak to, ne, to, kar rečemo, človek je družabno bitje, ne, drugega rabimo, ne, in to, da pa
nesrečo podeliš z nekom, pa ti je lažje, ali pa da srečo podeliš z nekom, pa si še bolj srečen, ne? Rabimo se, torej drug brez drugega ne moremo, torej in če hočemo pač preživeti, ne, skupaj, koliko tok dobro, se moramo vsi truditi, ne? In odrekati malo svojemu egoizmu za to, da boš tudi ti lahko z mano preživel, ne? In bolj dobro, kot bomo lahko to sožitje ustvarili, bolj bomo lahko vsi skupaj srečni. To, ko rečeš, da se moramo odrekati, ne, to je resno. Ampak ljudje radi to napačno razumejo. V bistvu se ne odrekamo zaradi drugega človeka, se zaradi sebe odpovedujemo. V bistvu. Veste, to je ena silno hecna stvar. Ne. Predno me je poročil, sem rekla, umrla bi, če me ne bi poročil. Ko me je poročil, čez nekaj časa sem rekla, umrl bi, če me ne bi poročil. Ta se je v bistvu zaznava. Mi pozabimo v bistvu, ja. Kako je bilo ko pomembno, vprašam, da se obmeni. Ko jo jaz vprašam, od kdaj pa je bil tak, reče, jaz se je že prej tudi pil, pa vete, vdaro me je tudi že prej. Ampak sem ja, mislila. Pa hudiča. Ja pa sem mislila, da pol pa ne bo. Pa, da po drugem otroku pa bo nehal. Ja, ali pa da bo velika ljubezen nekaj spremenila, ne? Ja, ali pa, ja, se misla, da ga bom spremenila, ja. Ali pa, on jo, se vseeno. Tudi z vaše strani povabljeni, da kje vprašate. Se so govorili o otrocih, pa o vzgoji, pa o zakoncih, o sreči, o nesreči. Ameriški raziskovalci človeških možganov so pred leti na neki konferenci v Acapulcu predstavili razpravo o nevrofiziologiji nasilja. V njej so navajali, da je nasilje pri mladih, ki so videti nedostopni in neusmiljeni, nepovratno zapisano v njihovih možganih. Ali to pomeni, da nasilna oseba ne more spremeniti svojega vedenja in postati srečna v odnosu, ki osrečuje tudi druge? More, samo težko. Še nedavno nazaj sem slišal, da nevrologi pravijo, da če hočemo neko novo nevronsko mrežo utrditi, jo je treba najmanj 21 dni vztrajno vaditi. Najmanj 21 dni, to so nevrologi raziskali, je treba vztrajati. Pri novi navadi, pri nečem novem, če želimo pričakovati, da bo ta nova nevronska mreža preglasila moč prejšnje. Ne? To se pravi, da se samo zelo težko. Če je to v naših možganih, ja. Sploh mislim, to, jaz vam zelo rada ene raziskave, tako kategorično trdijo. Raziskovalci vedno postavijo hipoteze in vse naredijo, da jih dokažejo. Tako da jaz sem zelo skeptična glede raziskav. Ne? Ampak o nasilje, če je to v nas, a veste, jaz ne bi rada to nekaj zdaj, tukaj sem zato vesela, ker je v bistvu, ker je o sreči beseda, ne pa o nasilju. Ne? Ker v bistvu, če hočete, mi smo vsi nasilni. In v bistvu, če vas vprašam, a si lahko predstavljate, da bi nekoga ubili? Mogoče boste rekli ne. Ampak predstavljajte si, da bi kdo hotel biti vašega otroka. Ko boste videli, da smo mi vsi nasilneži. Mi smo vsi nasilneži. Samo v določeni situaciji ne nadzorujemo določene stvari, ki so nam pomembne. Ne? In tako da je, nasilje je v nas, no, mi to si moramo priznati. In to je prva stvar, ki si človek mora priznati. Jaz mislim, da smo vsi lahko nasilneži in se poslužujemo nasilja, vendar smo se odločili, da se ga ne bomo posluževali, ker v bistvu v našem življenju to nima smisla. Za nas nima smisla, nas ne osrečuje. Ne osrečuje druge ljudi in tako naprej. Odločamo se za to. In v bistvu tist, ki tepe ženo, v bistvu tudi ni lobotomiran. Ni lobotomiran, zasleduje nekaj in misli, da bo to dosegel s tem. Samo to je. Jaz bi temu rekel, odločimo se, potem se moramo pa potruditi. Ja, sej. Da res to izpeljamo. Ja, sej. Truditi se. Sej. Če vidimo smisel, če pa ne vidimo smisla, ga tudi ne.
mislim. Ja, mi zdaj v samem programu velikrat rečemo odločiti nazaj, ne, spremeniti, tako kot je gospod rekel, toliko in tolikrat. Mi začnemo po osnovi, zapustiti prostor. Kaj si zaznal v sebi, nekaj, pet stran, ne? Ker vsakič, ko ponovno storiš dejanje, če zdaj govorimo, nekako se ta v možganih pot ponovno naredi. Jaz ti včasih razlagam, to avtocesto bomo zdaj najprej omejili z znaki, koliko je široko bomo naredili, semaforje bomo postavili, ne? Da ne boš se več vozil po točno tej poti, s tem vedenjem. Boš izbral nekaj drugega, imaš drugo izbiro. In to je, ne, to je potem proces učenja, kako v življenju izbirati nenasilno vedenje. In razumeti svoje delovanje, ne, da bi sploh lahko spremenil. Sicer to oko za oko, pa zob za zob je zelo naravna stvar. Je moj mož rekel, od tega nihče boljše ne vidi. Je naravno, ja. Ne, mislim. Prej ste rekli, da se da okolje, dejansko že, če sem prav razumela, teorija izbere, mi si sami izberemo, ne? A bomo srečni? A bomo delali na tem? In se ne moramo še zgovarjati na. Ja. Zdaj, ko jaz govorim o izbiri, bi rada to povdarila, da tukaj ne gre za neko, bom rekla, zavestno izbiro. Tako kot greste v trgovino, pa veste, da boste kupili eno kilo paradižnika in izbirate med unimi paradižniki. Tukaj ne gre za to, ampak gre za to, da je v bistvu izbira pri nas. Tudi zavestno se odločim, da bom nekaj naredila ali ne bom naredila. Če naredim neko samo presojo in rečem, lej, to življenje, tak način, to me ne pelje nikamor, nekaj moram spremeniti. V tej službi več ne morem delati, moram začeti iskati novo službo. To je en vidik, ne, te izbire, ampak v resnici je večinoma, ker so naša vedenja avtomatizirana. Mi se zavedamo, da hodimo, ne, ampak ne veste, s katero nogo ste stopili čez ta vrata. Ne. V bistvu naša vedenja so avtomatizirana, vendar mi, ko govorimo o izbiri, mi mislimo na produkcijo našega organizma. To je metafora za celotno produkcijo našega organizma, kajti nihče drug ne producira naše vedenje razen tega organizma, nihče drug, ne. Tako da izbira v bistvu ni vedno mišljeno, da mi izbiramo zavestno in se odločamo, kot kaj sem, če nekdo povozi nekoga na cesti, to je tudi izbira, pa ni se odločil zavestno, da bo nekoga povozil. Ne. Zapeljal je pa v človeka on, ne. Nihče drug namesto njega. Ne. In posledice tega dejanja bo gebiral sam, ne, tako da rečem. Tako da ni tako, zdaj sem se poslužila, ti nisi rekel, to je malo bolj kompleksno, ne, kot je. Ni se odločil, da ga zdaj povozi, ni se pa tudi odločil, da med vožnjo ne bo telefoniral, na primer. Ali pa recimo, da ne bo pil, ali pa divjal, ali pa tudi, če niti ni vozil, če niti ni pil, niti telefoniral, nič, nihče drug to ni storil. Nihče drug je on. Včasih je pa tudi nesreča, čista nesreča. Ja, tole rečemo, da je nesreča, no. Ja. Ampak je tako. Izbira v bistvu v naši teoriji je metafora za produkcijo našega sistema, organizma kot sistema. Okay. Kako si pa recimo razlagate to, ko človek se mu zgodi nekaj hudega in potrebuje nekaj časa do tega, da spet najde srečo v sebi, in ob tem čuti slabo vest. Slabo vest? Ja. Da je spet najde srečo? Ja. Ne vem, na kaj mislite. Nek primer. Ne more deliti s tistim, ki bi jo želel. Ja. Dostikrat imajo ljudje lahko občutek, da se nekaj ne zaslužijo.
da niso bili dovolj dobri. Da, ali pa ko jim gre dobro, samo gledajo, kje bo zdaj nekaj se zgodilo, ne, se mu zdi, da ni normalno, da je tako vredo. Ne? Nekaj se bo moglo zgoditi. Ne? Recimo ljudje, ki so dosti traumatizirani, ne? Imajo slabe izkušnje, ne? Verigo nekih slabih dogodkov, pol pa mu pa enkrat začne iti malo bolje, ne? Pa kar začne dvomiti, ne? A imam pravico, a je vse vredo, kdaj bo spet nekje nekaj priletelo nad me. Ne? Pri človeku je vse možno, tudi to, da imaš slabo vest, če si srečen. Ja. Če morda vidiš druge srečne, oziroma nesrečne, ti si pa srečen, imaš lahko slabo vest. Ja, jaz mogoče tako, no, zdaj se me asocira, zdaj sem se spomnila, no, malo sem morala premisliti o kakšnem primeru. No. Sem pred, ne vem, enim letom delala z enim gospodom, ki je izgubil sina, 17-letnega, ki je v eni prometni nesreči. Ne, in je v bistvu je prišel k meni, ker je razvil ena taka že obsesivna vedenja, ne, tako da je hodil na pokopališče dvakrat dnevno, ne, da je potem se... Mislim, imel je potem s tem težave doma, ne, ker z ženo nekako se nista različno v bistvu prenašala in preživljala to izgubo. No. Je pravzaprav, ko sem se z njim pogovarjala, mi je povedal, da se čuti krivega. Da ne more biti srečen, ker bi to bilo krivično do njegovega sina. To mogoče. Taka, ampak, glejte, tako, ni mogel jesti, recimo, ni se smel veseliti ničemu, ker je potem čutil krivdo, ampak on se veseli, tega pa ni več. In tako je precej se tako uničil. Ne? In tako je žena rekla, da pač ona tako ne more živeti več, ne? Se je odločil, da pride na svetovanje. Ne? In o tem sva se pogovarjala. Ne? To je to, kar sem prej rekla. Ne? Nekako doživljanje samega sebe kot nemočnega, da karkoli naredi v resnici. Dogodek, ki se zgodil 2 leti pred tem, je pravzaprav upravljal z njegovim življenjem in z njegovim vedenjem. O tem smo mogli se dolgo zgovarjati in iskati v bistvu razumevanje, ne, da je pač nekako razumel, ne, da kljub temu, kar se je zgodilo, ne, on lahko živi normalno svoje življenje. Ne. Če se za to odloči, če vidi nek smisel, ne, in potem, seveda, če najdeš smisel, potem pa živiš. Ne. Če pa tega smisla ne najdeš, potem pač. Tak, nihče drug ne more namesto tebi. Ja, to se mi zdi važno, da povem ali pa da spomnim, ko se pogovarjamo o sreči, da ne bo zgledalo, kot da je življenje normalno, če je človek non-stop srečen, ali pa če smo na visoki ravni sreče, torej non-stop. To je patološko stanje, temu psihijatri rečejo, da je nekdo privzdignen, to se zdravi, to ni normalno. Normalno je, da gre življenje up in down, ne? Da so trenutki, ko si bolj srečen, pa ko si manj srečen, pa ko si nesrečen. Seveda fajn je pa in vsi stremimo k temu in se trudimo, da bi pač le, ne, bili malo bolj srečni kot nesrečni. Torej, da bi prevladoval optimizem, ne? Pa da bi ta vaga mogoče malo na pozitivno vlekla, ampak normalno stanje je pravzaprav uravnovešenost. Ravnovesenost. Ja. Torej, ko se pogovarjamo o tem, moramo biti realni. Če na žebelj stopiš, pa boli, ne moreš biti srečen. Če ti nekdo umre, ne moreš biti srečen. Če utrpiš neko škodo, kakršno kolo že, koli že, ne moreš biti srečen. Je v tistem trenutku tvoja žalost, bolečina in nesreča adekvaten občutek. Torej, je normalen. Potem se moraš pa seveda zvleči in spet videti, kaj še pa v življenju je zate lepega, osrečujočega in se pač usmeriti k temu.
ne? Da ne bo zgledalo, kot da je zdaj z nami nekaj ne, narobe, če sem kdaj kateri dan pa nesrečen malo, ali pa če mi nekaj ne gre v redu, pa sem nesrečen, Boba je pa rekla, da bi mogel biti srečen. Ne? Ja. Ali pa ja, cvetko, vse ni važno. Ne? Hvala, ja. Ne, dobro, da mi ne bi razumeli, da smo skozi, ne vem, ko haji, ne, ko smo drogirani mogoče. Prav. Za konec. Jo, seveda, se premalo sem obrnjena. Da se ne odločim, da ne odločim, pa sem se nekako... tak bi en dan zgled rada šla, oziroma bom šla z enim takim stavkom iz te okrogle mise, v bistvu za srečo moramo ga rad. Konc koncev ni kar samo po sebi umemno, no, in sem skozi razmišljala kot mama, kot partnerka, kot pedagoška delovka, da v bistvu skozi nekih iluzijah nekako in živim, ali pa eni bolj, eni manj, jaz enkrat bolj, enkrat manj, v bistvu, da se mi kar zdi, da bi mogli biti pač vse bolj srečno in bolj, ne, brez, v bistvu bi vsi pobrožno, kot bi temu rekla, ne. In danes s to okroglo mizo ozaveščam to, da pravzaprav da nič ni samo po sebi umevno, da ni konca, da ni ne v partnerstvu odnosu konca, ne v službi konca, da skozi moram nekaj delati na tem, da osrežujem in da se izpodna poberem in posrednavljamo, da znam to tudi uživati, no? Da več kot ugotovam, da takrat ne znam in tako naprej. No? Tako da se srečimo, moram grati. No? Sklepna misel. Pa recimo še za konec, kakšen je človek, ko je srečen, gospod Cvetko? Tak zgleda, tako jaz. Zdaj me nič ne boli, ženo nisva skregana, otroci so vsak na svoje mesto, hiša še stoji. Gospod Miklavčič, vi opazite razliko, ne? Človeka, ko pride prvič na vaša vrata v službi potrka in na koncu, ko si verjetno data roko in reče ta srečno. Ja, zdaj nekateri bolj ali manj, zadovoljni ali srečni. Ne? Večinoma jaz moškim, večino teh moških pride, kako bi nazaj zdaj ta odnos zakrpali, spravili skupaj in pravzaprav moje sporočilo njim je, da ne vem, a bodo šli skupaj ali bodo šli narazen. Tisto, kar je meni pomembno in kar naš program je namenjen temu, da ne bodo več uporabljali nasilnega vedenja do te mere, kot ga mi zdaj tukaj opisujemo in ga je potrebno spremeniti. Prav. To je tisto. Gospa Boba Lojk, srečen človek je kakšen. Jaz bom rekel. jaz mislim, da človek res ustvarja svojo srečo in v bistvu bi rekla, da to ni zunaj nas, no. Zdaj pač lahko rečem, da imam eno tako izkušnjo zdaj zadnje leto, ki, na kateri lahko to gradim in trdim, no. Mojega moža fizično ni tukaj, ne, torej moje so se okoliščine spremenile, ampak sem če dalje srečna v bistvu z njim skupaj, ne, kadarkoli razmišljam o njem, sem srečna, imam lepe spomine in živim v teh spominih. Nekoč sem rekla recimo zase, da sem kraljica, ker sem poročena za kralja, zdaj pa rečem zase, da sem kraljeva vdova, v bistvu sem srečna. Ne, tako. Življenja ne moreš ustaviti in na okoliščin ne moreš spremeniti, to pa ne pomeni v bistvu, da ne moreš biti srečen. No, zdaj pač ne letim po zraku, kot je on rekel, nekaj bi me na psihiatrijo. Ampak jaz mislim tako, vse sem, mislim, da sem uravnotežena in da je to to. Jaz bi pa tukaj, ker na tem mestu zaključila. Najlepša hvala,
Zelo sem vesela in srečna, da sem se lahko danes pogovarjala z vami, da sem dobila v službi fraj krop časa, da sem to lahko naredila. Hvala lepa vam. So še aktivnosti, ki jih Društvo za realitetno terapijo Slovenije v sodelovanju z občino Ravne organizira poleg današnje, in sicer predstavitev realitetne terapije in teorije izbire občanom, intervju s Pajrina Putgar bo vodila, supervizorka in članica učiteljskega zbora pri Evropskem inštitutu za realitetno terapijo, in sicer 10. decembra v Medgeneracijskem centru na Ravnah ob 16. V prostorih krajevne skupnosti Kotlje pa bo danes ob 17. delavnica za ženske v Kotljah moč izgovorjene besede. Delavnico in pogovor z udeleženkami bo vodila Špela Rus, pedagoginja, pomočnica ravnatelja v Radljah in študentka psihoterapije. Pa na Koroškem mi tudi zelo tako močno zasedbo, a ne da? Sej ste, ja. Vedno močnejšo. Ja. Jaz bi se tudi rada zahvalila vsem za to, da ste prišli nas poslušati. Ste si mogli vzeti čas za to. Hvala lepa. Prite še kdaj. Ja, bomo. Ja.